sem Anel Urbek, prihajam iz Pobrežja, iz mejne ulice. Eni bi temu rekli Tabor, eni bi temu rekli Pobrežje, ampak jaz temu pravim Grindvič. Nogomet sem začel igrati pri svojih 8 letih pri NK Mariboru. Pol sem šel v Miklavž, Aluminij in se kasneje vrnil tam, kjer sem doma v Ljudski vrt. Na stadionu sem bil tudi v različnih vlogah. Bil sem kot navijač, spremljevalec, pobiralec žog in sedaj tudi igralec. Kot navijačem je bila najboljša tekma Maribor Chelsea, takrat sem bil star 8 let. Spomnim se gola Ibrahimija in obrambo Hande. Kot nogometašo pa debi proti Bravo, kjer me je na teren pospremil spremljevalec in me v mislih vrnil 10 let nazaj, ko sem na igrišče spremljal Rajčeta na tekme Maribor Sporting. Danes sanjam dalje, nosim vijoličasti dres Maribora in igram v prve ligi skupaj z Josipom Miličićem. Vsaki trening, vsaka tekma, vedno na puno, mi smo Maribor.